V športni dvorani na Polzeli so v nedeljo 12. februarja odigrali polfinalno in finalno tekmo Savinjske košarkarske lige Vrtine Palir, ki jo že 23. leto organizira športno košarkarsko društvo Koš iz Polzele. V ligi je letos sodelovalo 8 ekipi širšega celjskega območja. Na prvi nedeljski tekmi sta se za tretje mesto pomerili ekipi instalacije Vrhovšek iz Šentjurja in EVB upravljanje Ložnica. Boljši so bili košarkarji iz Šentjurja, ki so slavili z rezultatom 73-59. Ob 18. uri pa sta na polzeljski parket stopili najboljši ekipi letošnje sezone in sicer lanski zmagovalci košarkarji ekipe Vrtine Palir in ekipa Lev zavarovanja Žalec. Tekma se je pričela z vodstvom lanskih zmagovalcev, a kmalo so Žalčani izenačili in zadevali skoraj da iz vseh pozicij. Tako so povedli za 10-15 točk. Kljub menjavam v modri ekipi zaostanka z rdečimi niso uspeli znižati. 5 minut pred koncem srečanja so Žalčani vodili že za 20 točk. Izid ob koncu je bil 79-62. Najuspešnejši strelec pri zmagovalcih je bil Matic Goropevšek s 24 točkami, pri drugovrščeni ekipi pa Beno Pungartnik, ki je prispeval 19 točk. Med četrtinami so podelili medalje in pokale za najučinkovitejše igralce na različnih pozicijah skozi celotno ligo. Prav tako pa so medaljo namenili najstarejšemu igralcu lige in najbolj zvesti navijačici. Medalje sta iz rok polzeljskega župana Jožeta Kužnika prejela Dušan Pajič in Katja Pungartnik. Izvedli so tudi tekmovanje med žoge iz sredine igrišča. Prvi in edini je žogo v koš pospravil domačin Bono Kralj Kos. Ob koncu srečanja so podelili medalje in pokal igralcem drugovrščene ekipe. Člani zmagovalne ekipe sezone 2016-2017 pa so prejeli še zmagovalne prstane, ki jih je podelil Dani Turnšek iz športno-košarkarskega društva Koš Polzela. Peto mesto je osvojila ekipa Last Second Shot Polzela, šesto športno društvo Body Solution Žalec in sedmo veterani iz Polzele. Ena ekipa pa je bila diskvalificirana.